Evropska unija ima zaradi podnebnih sprememb jasen namen izvajanja ukrepov učinkovite rabe energije. Temu sledi tudi Ministrstvo za zdravje, ko je objavilo javni razpis za energetsko sanacijo objektov. Splošna bolnišnica Celje se je na razpis uspešno prijavila, s tem pa se je zavezala doseči jasno merljive energetske cilje, kar je predstavljalo svojevrsten izziv. Projekt je obsegal delno sanacijo ovoja objekta, zamenjavo 6 klimatskih naprav, rekonstrukcijo patologije in primarno energetsko oskrbo z dogradnjo 3 generacije. Vrednost projekta je znašala 7 milijonov evrov. Projekt je delno financirala Evropska unija iz kohezijskih skladov. Nepovratna sredstva so znašala približno 3 milijone evrov. Projekt se je začel odvijati leta 2009, ko se je pričela pripravljati projektna dokumentacija, končal se je pa avgusta leta 2013, ko se je bila izvedena zadnja primopredajna dela. Projekt je prešel obratovalno fazo novembra 2014, ko se je bila plačena zadnja nepovratna sredstva. Bolnišnica je celo presegla merljive cilje operacije. Tako na prihrankih električne in toplotne energije, kot tudi na predvideni proizvodnji električne energije iz kogeneracije. Hkrati je dosegla tudi velike finančne učinke, kot tudi okoljske prihranke v obliki zmanjšanja izpustov CO2 v zrače. Na koncu ocenjujemo, da je bil projekt zelo uspešen.